Med nami lepo pozdravljam gospo Ireno Intihar, direktorica razvoja kadrov podjetja Automatic Service d.o.o. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Ste prejemnik prestižnega certifikata Customer's Friend za vrhunske vending storitve in prvi Sloveniji ste na trgu prodajnih avtomatov v sodelovanju s priznanimi slovenskimi kmetijami in domačimi proizvajalci uvedli lastno blagovno znamko AS. Katere so glavne storitve, ki jih ponuja Automatic Service? Kot vodilni ponudnik vending storitev na slovenskem trgu že od vsega začetka, to na trgu smo 35 let, postavljamo najvišje standarde kakovosti in nenehno razvijamo nove načine, kako izboljšati pač storitev uporabniku. Naša osnovna storitev je oskrba s prodajnimi avtomati, seveda pa se trgu približujemo in tudi na druge načine. Tako smo skozi leta razvili več programov, med njimi tudi lastno blagovno znamko AS, ki nudi zdravo in okusno izbiro, del katere je tudi lastna blagovna znamka KAO. Zelo nam je namreč pomembno, da si lahko potrošnik na našem prodajnem avtomatu privošči malico, prigrizek ali napitek brez slabe vesti v vsakem trenutku dneva. Iz poslanstva vaše blagovne znamke AS izhaja, da izdelki, ki jih umeščate pod ime blagovne znamke AS, izpolnjujejo visoko kakovostno zastavljene kriterije in da ste pri iskanju partnerjev odločno zavezanih kakovosti. Kakšna pa je kultura dela v vašem podjetju? Kako bi morda odgovorili na vprašanje, zakaj bi se nekdo moral zaposliti v podjetju AS? Ja, nekje sem prebrala, da se kultura dela odraža v počutju posameznika v nedeljo popoldne, ko se spomne, da mora v ponedeljek na delo. Ne? In to dejansko drži. Tako da verjamemo, da moramo najprej narediti lep trenutek dneva sebi, da lahko naš slogan, moj trenutek dneva, prenašamo naprej na naše uporabnike, sodelavce in tako dalje. Tako so naša prizadevanja usmerjena v pozitivno izkušnjo zaposlenega skozi celoten cikel zaposlitve. Dejansko verjamemo v energijo posameznika in moč kolektiva, verjamemo v neko kemijo med ljudmi, v tisti klik, ki se zgodi ali pa se ne zgodi. Podjetje je stabilno, skupaj dosegamo dobre rezultate, seveda pa res velik napora vlagamo v vrednote, v medosebne odnose, kar pa ne prepuščamo na ključju. Definirani smo 6 vrednot, ki jih živimo in okrog njih gradimo našo kulturo, naši odnosi so sproščeni, med seboj se tikamo in imamo politiko odprtih vrat. Informacije delimo med vse zaposlene preko intraneta in sestanko in seveda drugih oblik komunikacije. Spodbujamo sodelovanje zaposlene pa na različnih ravneh vključujemo v sooblikovanje kulture. Tako da bodočemu sodelavcu lahko obljubimo, da bo pri nas zares delal, tega ne skrivamo, dan mu bo zelo hitro minil, tudi tedni in meseci, ampak na drugi strani bomo zanj zelo lepo poskrbeli, da se bo počutil varnega, sprejetega, pomirjenega in cenjenega. Te vrednote, ki so danes tudi zelo pomembne, da se človek počuti dobro in da tudi dobro svoje poklicno življenje usklajuje z zasebnim življenjem. Kako pa podjetje podpira usklajevanje poklicnega in zasebnega življenja? Večino sodelavcev imamo na terenu, kjer jim omogočamo gibljiv odhod iz dela. V času dopustov oziroma počitnic ter praznikov, ko je obseg dela manjši, združujemo terene, da lahko čim več sodelavcem omogočimo letni dopust. Med počitnicami organiziramo AS tabor na morju za otroke naših zaposlenih. Imamo pa tudi to srečo, da lahko delo organiziramo tako, da lahko večina sodelavcev delo opravlja pretežno v dopoldanski izmeni od ponedeljka do petka.
na tistih delovnih mestih, kjer pa se zahteva delo preko vikenda ali popoldne, pa posameznik za to pride na vrsto samo 4-krat letno. Seveda pa je najbolj pomembno, da zna vodja prisluhniti posamezniku, da zazna in začuti, kdaj le ta potrebuje pomoč, mogoče prosto uro ali dan ali pa karkoli drugega, kar bi olajšalo njegovo osebno ali pa zasebno situacijo. Vedno, če je le mogoče zaradi dela, pridemo nasproti posamezniku, ker je to tudi del naše kulture. Zelo lepo. Kakšni so pa cilji podjetja za prihodnost? Ja, mi smo zelo ambiciozni, tako da zagotovo želimo ostati vodilni ponudnik vending storitev na slovenskem trgu in postati najboljši vending ponudnik v Adriatic regiji. S tem bomo ohranili stabilnost podjetja, varno zaposlitev in tudi našim otrokom zapustili podjetje, kamor bodo z veseljem in ponosom hodili na delo. Najbolj pomembno nam pa je in najbolj si želimo in tudi meni osebno je to najbolj pomembno, da v bistvu vse to, kar govorimo o kulturi, vrednotah, vključenosti in podobno in kar bomo na te teme še govorili, dejansko tudi občutimo v delovnem okolju. Hvala lepa, gospa, za ta krasen pogovor. Prepričana sem, da ste v tem kratkem intervjuju uživali in zvedeli kar veliko koristnih informacij. Hvala vam. Najlepša hvala. Mogoče obiskovalce še danes povabim, da se oglasijo na naši stojnici, nas poznajo in spijajo z nami eno dobro kavo.